Lepo pozdravljeni v oddaji Objektiv, oddaji dogodkov tedna, ki se izteka. Interpelacija zoper ministra za delo Janeza Cigler Kralja je vložena. Podpise pod njo so prispevali v strankah LMŠ, SD, Levica in SAB. Pod interpelacijo pa ni podpisal stranke Desus in, kar je še bolj zanimivo, ni podpisa poslanca KUL in nekdanjega predsednika stranke SD Dejana Židana. Interpelacije nisem podpisal, ker menim, da si marsikateri minister aktualne vlade interpelacijo zasluži bistveno bolj kot minister Cigler Kralj, je pojasnil Židan. Koalicija KUL je vložila interpelacijo zoper ministra za delo Janeza Ciglerja Kralja. Očitajo mu smrti v domovih za starejše in dodelitev državnega denarja Zavodu Iskreni. Aljaž Kovačič iz LMŠ meni, da že v prvem valu, pred katerim je njegov predsednik Šarec pobegnil, Cigler Kralj ni opravil svoje vloge. Že v prvem valu smo izgubili bitko v domovih. Kdo je odgovoren za domove, se ve. Minister Janez Cigler Kralj. In če bi imel vsaj malo svoje vesti, bi tudi ministerski položaj zapustil. Kovačič, sicer novinec v politiki, je nato nadaljeval, da minister Cigler Kralj ni naredil ničesar, kljub opozorilom stroke. Ga skupnost socialnih domov opozarjala, da nimajo kapacitet, ne prostorskih, ne zdravstvenih, in ga dejansko prosila za pomoč. Ampak minister Janez Cigler Kralj jih ni slišal in še huje, ni ukrepal. Kovačič je očitno sedel na ušesih, saj je ministrstvo takoj po padcu Šarčeve vlade izdalo navodila za ravnanje v domovih za starejše, ki so bila prej neobstoječa. Prav tako so domovom zagotovili dovolj zaščitne opreme, ki je Šarec ni zagotovil. Na to so nagradili delavce v socialnih zavodih z dodatki na plače in investirali na milijone evrov v nove kadre. Lahko bi še naštevali, a to za Kovačiča očitno ni nič. Morda zato, ker prihaja iz stranke, ki res ni naredila ničesar, pa je bila na oblasti leto in pol. V koaliciji KUL Cigler Kralju zamerijo tudi, da je, pozor, zanemarjal nesmisle. Ob tem pa je tudi zanemarjal mnogo nesmislov. Poslanka ponosnih naslednikov komunistične partije, torej stranke socialnih demokratov Bojana Muršič, pa je razkrila, kaj je v resnici razlog za interpelacijo. Ideološko sovraštvo do kristjanov, družine in življenja. Jaz upam, da to ni njegova vest, ampak da bo ravnal v skladu z ustavo in zakoni. Kajti podpiranje takšnega zavoda, kot so Zavod Iskreni, je zame milo rečeno nedopustno. Zanjo je torej nedopustno podpiranje zavoda, ki se zavzema za družino in za življenje. Obenem pa se udeležuje partizanskih postrojev, ki slavijo klanje lastnega naroda. V resnici pa gre za to, da je v Sloveniji dovoljeno financirati samo zavode in društva, ki podpirajo izrojeno agendo levice, torej LGBT društva, proslave, kjer se slavi genocid, in umetnike, ki so v resnici politični aktivisti. Poslanec levice Kordiš pa je ministru očital, da se ni boril za delavce. Minister Cigler Kralj, čeravno samemu sebi pravi minister za delo, ni na nobeni točki zaščitil delavskih pravic v tej državi, čeravno bi bila to ena izmed prednostnih nalog njegovega ministrovanja na višku epidemije. Stotine milijonov, ki so šli za financiranje čakanja na delo, je Kordiš s svojimi ideološkimi očali seveda spregledal. Tega, da bi imeli 200 tisoč brezposelnih, če Cigler Kralj ne bi ukrepal, v koaliciji KUL pač ne vidijo. Cigler Kralj pa se interpelacije veseli. Pravi, da bo to priložnost izkoristil in predstavil vse zamujene priložnosti zadnjih 20 let. Sam bom to priložnost izkoristil zato, da postavimo ogledalo slovenski družbi. Kaj smo, oziroma še bolje, česa nismo naredili v zadnjih, lahko rečem, 20 letih na področju oskrbe najranljivejših, še posebej starejših. Resor dela je namreč v zadnjih 30 letih večinoma vodila stranka SD. Minister je tudi jasen, da bo ta interpelacija dobra, da se kot družba ozremo vase in razmislimo, kam smo padli. Kaj oziroma na kakšnem nivoju, na kakšni stopnji, v kakšnem stanju je svoboda misli, svoboda veroizpovedi, svoboda govora v naši državi. Interpelacija pa ne bo uspela, to že danes vedo tisti, ki jo vlagajo. A očitno bi levičarje kap, če bi vladi dali vsaj mesec časa, da zadiha in dela. Revolucija pač mora biti večna.
Pred dnevi smo na Facebooku lahko zasledili zapis učiteljice na osnovni šoli Barbare Gros, ki testiranje primerja s posilstvom. A smo tudi spoznali, da tegobe ljudi danes razume kot nekaj podobnega kot tegobe Ane Frank. No, kakorkoli, večina učiteljev je testiranje sprejela. Zaradi odprtja šol za prvo triado učencev in vrtcev poteka najbolj množično hitro testiranje zaposlenih v vzgoji in izobraževanju v enem dnevu doslej. To je eden izmed ključnih ukrepov za preprečevanje okužb, namenjeno pa je tistim, ki ne kažejo znakov okužbe in ne bi prišli na vrsto za PCR test. V primeru pozitivnega izida hitrega testa se te osebe seveda takoj izolirajo, na poti oziroma obiščajo osebnega zdravnika oziroma vzpostavijo kontakt z njim, tako da preprečimo nezavedno in nehotno širjenje okužbe med ostale ljudi. Na dan testiranja na gospodarskem razstavišču do večera pričakujejo 3260 učiteljev in vzgojiteljev. Do 11. ure dopoldne pa so zabeležili že 3 pozitivne primere okužb. Naša ideja je, da ko učitelji pridejo, ko vzgojitelji pridejo, vstopijo, razkužijo roke, dobijo od nas pozdrav in v naslednjem trenutku, da jim naredimo test in najkrajšem možnem času, da zapustijo to veliko dvorano. Testiranje, v katerega je vključenih 50 zdravstvenih delavcev po besedah Zafošnika, poteka brez zapletov in gneče. Zaposleni so namreč dobili točne termine za testiranje, ki so se jih držali. V primeru pozitivnega izvida rezultate v eni uri sporočijo testiranemu. Tak, ki je zaposlen vzgoj in izobraževanje, je pozitiven, moram v najkrajšem možnem času kontaktirati svojega osebnega zdravnika in urediti vse potrebno. Domov ne sme iti z javnim prevozom, ampak mora imeti organiziran prevoz. Testiranje sicer za učitelje ni obvezno, saj ga ne določa zakon. Kljub temu učitelji, ki se ne bodo testirali, ne bodo mogli uživo izvajati pouka, saj bi tako lahko okužili cel razred. Večina učiteljev se zaveda svoje odgovornosti, zato so se testirali. Jaz kot ravnatelj sem pač stal za stališčem, da jaz se grem testirati zato, da lahko pridem s čistim srcem pred vas in da nisem jaz tisti, ki sem vas okužil. In mislim, da so tako nastopili tudi moji sodelavci in do zdaj smo bili zjutraj ob 8 testirani, pa ni bilo še nobenega pozitivnega izvida. Nekateri vrtci so začutili stisko pred množičnim testiranjem na eni vstopni točki, zato so se odločili za mobilne enote. Testiranja so tako izvedli v neposredni bližini enot vrtcev, pri tem pa niso zaznali večjih težav. Jaz mislim, da z neko, bom rekla, korektno komunikacijo smo v vrtcu, pa tudi v šolah, verjamem, da zaposleni izredno odgovorni ljudje, ki se zavedamo tega, da dejansko z takim testiranjem morda zaznamo asimptomatične prenašalce, ki ne čutijo nobenih obolenj. Testiranje bodo morali ponoviti vsakih 7 dni. Zaposlenim s prebolelim COVID-19 in pri katerih je od okužbe minilo najmanj 21 dni in največ 3 mesece, pa se testiranja ni potrebno udeležiti. Staršem po besedah Fortejeve priporočajo, da se z otrokom pogovorijo o trenutnih razmerah in o tem, da bo pouk potekal nekoliko drugače. Kljub nasprotovanju in rovarjenju opozicije proti zasebnim univerzam se vedno bolj kaže, da so prav te med najbolj uspešnimi. Na zasebni visoki šoli Alma Mater Europea iz Maribora so že pred 10 leti pričeli s snemanjem predavanj. V času epidemije novega koronavirusa se učni proces na tej uspešni visoki šoli ni ustavil. Naredili so korak naprej s posodobitvijo opreme. Študij na daljavo ima tako dobre in slabe plati. Slaba stran študija na daljavo je namreč strošek povezan s tehnologijo ter dodatno izobraževanje profesorjev. Študentom se razdeli gradivo vnaprej, da ga vnaprej naštudirajo, naredijo povzetke in pridejo pripravljeni na predavanje. Naslednje, na predavanjih dopolnijo povzetke in mora biti še malo preverjen in so zreli za izpit. Kdor tako dela in tisti študenti, ki tako delajo, v prvem roku 90% uspešni na predavanju. Poleg vsega še odmeva zgodba okoli podaljšanja akreditacije novi univerzi. Nekatere leve politične stranke se namreč trudijo, da do tega ne bi prišlo.
Načelno vprašanje je, ali bomo v Sloveniji ščitili monopolno pozicijo javnih zavodov ali pa bomo s konkurenčnimi izobraževalnimi zavodi omogočili izboljšave v kakovosti izobraževanja. Mi moramo v osnovi se opredeliti in naše stališče, Alma Mater konkretno je, da zagotovimo enake možnosti vsem učiteljem, vsem študentom in vsem inštitucijam, skratka vsem subjektom pri raziskovalnem in pedagoškem delu. Vprašanje je tudi, ali se bo šolstvo po tej krizi epidemije uspelo prilagoditi izzivom časa, v katerem živimo. Vprašanje je, kaj želimo. To je vse samo vprašanje opredelitve. Če bomo mi ščitili samo monopole, tako imenovanih javnih uslužbencev, njihovih sindikalističnih interesov, potem pač ne bo kakovosti. Potem pač ne bomo konkurenčni. Potem bomo pač zaostali in izpadli in tisti mladi ljudje, ki želijo kaj več narediti in ki želijo kaj dobrega narediti, se ne bodo vračali v domovino. V naslednjem mesecu bo zasebna visoka šola Alma Mater Europea prisostvovala na konferenci imenovani Digitalna transformacija v izobraževanju znanosti in umetnosti. Po besedah dr. Ludvika Toplaka bo v prihodnosti pomemben razvoj v lokalni samooskrbi ter domači proizvodnji, med tem, ko informacije in znanje ne poznajo meja. V državnem zboru je v ponedeljek potekala redna januarska seja. Na poslanska vprašanja je odgovarjal tudi predsednik vlade Janez Janša. Poslanec Levice Miha Kordiš je postavljal vprašanje v svojem značilnem slogu. Očital je Janši, da želi SDS doseči oblast z vsemi sredstvi. Korupcija je sredstvo in cilj vladanja, je dejal Kordiš in dodal, da predsednik vlade sedaj niti več ne skriva svojega kriminalnega delovanja. V svojem monologu je prav tako obtožil podjetje Majbert Farm, da gre za združbo kriminalcev. Spomnimo, družba Majbert Farm je naši državi dobavila hitre teste iz Kitajske in sicer po ceni 1,9 evra. Opozicija pa je seveda hotela tudi to prikazati kot afero, ki je v resnici ni bilo. V državnem zboru je na redni januarski seji na poslanska vprašanja odgovarjal predsednik vlade Janez Janša. Poslanec Levice Miha Kordiš je postavljal vprašanje v značilnem slogu stranke Levica. Janši je očital, da želi SDS doseči oblast z vsemi sredstvi. Meni, da predsednik vlade sedaj niti več ne skriva kriminalnega delovanja. Privatizacija države za zasebne interese, nelegalna in legalizirana korupcija je pod SDS postala tako glavno sredstvo kot cilj vladanja. Včasih ste še nekako ravnali v rokavicah, sedaj svojega kriminala in povezav niti ne skrivate več. Kordiš je v zgodbo vpletel še Roka Snežiča, ki naj bi bil vladni svetovalec. V svojem monologu je prav tako obtožil podjetje Majbert Farm, ki je naši državi dobavilo hitre teste iz Kitajske, da gre za družbo kriminalcev. Janša je bil nad vprašanjem Kordiša zgrožen in odgovoril, da ne ve, ali naj ga jemlje resno ali ne. To jemljem resno, ne, ampak glede na to, da upravljam tudi funkcijo ministra za zdravje, se bom pozanimal pri pristojnih institucijah, kako pomaga takim, ki trosijo takšne nebuloze. Hvala lepa. Na žaljive obtožbe Kordiša se je odzval tudi predsednik državnega zbora Zorčič, ki je dejal, da v njegovi napovedi poslanskega vprašanja ni bilo konkretnih vprašanj. Meni, da bi Vatovec kot vodja poslanske skupine Levica moral v tem mandatu že večkrat opozoriti na besede Mihe Kordiša, pa se ni nikoli odzval. Jaz predlagam, da si vsi tu nalijemo čistega vina, vsi pometemo pred svojim pragom, pa bo naša razprava bistveno bolj strpna, pa ne bo nikakršnih očitkov iz ene ali druge strani. Zorčič meni, da če zastavljajo takšno vprašanje, naj se potem ne čudijo takšnim odgovorom. Poslanci Levice so na to zaradi Janševih odgovorov napovedali obstrukcijo seje in tako kot že mnogokrat zapustili dvorano. V nadaljevanju seje je Maša Kociper predsedniku vlade zastavila vprašanje, ki se je nanašalo na poglede vlade o dolgotrajnih posledicah šolanja na daljavo. Ali je vaša vlada in tudi vi osebno pri odločanju o zaprtju šol tehtala tudi vse posledice, dolgoročne posledice, ki nastajajo za otroke?
posledice, za katere strokovnjaki pravijo, da jih še dolgo ne bomo mogli popraviti. Nimamo niti dovolj strokovnjakov, ki bi se s temi posledicami ukvarjali. Janša meni, da se pristojni trenutno ukvarjajo s vprašanjem, ali zaradi pojava novega seva virusa dejansko začeti z odpiranjem šol in vrtcev. Pri nas pa pouk v šolah v jeseni ni mogel potekati kot v drugih državah, prav zaradi opozicijskih strank, ki so nasprotovale vladnim ukrepom. Nikjer drugje ti ukrepi niso bili problem, pri nas pa so politične stranke zagnale kampanjo brez mask v šole, učiteljski sindikat je temu sledil. In v nekaj tednih smo imeli v šolstvu 4-krat več okužb kot običaj, kot med ostalo populacijo. Tudi sedaj se oglašajo učitelji, ki nasprotujejo testiranju, tako da je težko pričakovati, da bodo ti ljudje upoštevali vse druge ukrepe. Janša meni, da je tveganje pri nas večje, ker se z virusom ne spopadamo enotno, tako kot v večini drugih držav, čeprav uvajamo enake ukrepe. Stanje epidemije v Sloveniji se po besedah predsednika vlade Janeza Janše ne umirja. Situacija se slabša, pričeli smo stagnirati po številu okužb, je izpostavil Janša in ob tem dodal, da je bila v soboto v Sloveniji odkrita prva oseba, ki je uradno pozitivna na angleški sev koronavirusa. Ni bolj nevaren, kar se tiče same teže bolezni in kar se tiče smrtnosti, bolj nevaren je pa zaradi hitrejšega širjenja. Nekako ta mutacija, ki se je zgodila na vezavnem mestu, se pravi na tej bodici virusa, omogoča, da se virus bistveno hitreje širi in lažje vstopa v celico. To pomeni, da teoretično z manjšo koncentracijo, z manjšim številom virusa že pride do okužbe, kar je pa seveda, kadar je virusa veliko v populaciji, pomeni, da se bistveno lažje to potem širi na posameznika in imamo ponovno zelo hitro ta eksponenten porast in rast epidemije. V torek se je predstavilo gibanje Povežimo Slovenijo, a o tem več po oglasih. Ponovno pozdravljeni. V torek se je predstavilo gibanje Povežimo Slovenijo, gre za povezavo strank, skupin, lokalnih list in uglednih posameznikov različnih vrednostnih in političnih pogledov, ki jim je cilj sodelovanje in povezovanje vseh dobro mislečih ljudi, ne glede na ideološke in druge razlike. Cilj je uspeti na volitvah in tako dobiti možnost oblikovati tako Slovenijo, kakršno smo si zamišljali pred 30 leti in smo se zato skoraj enotno opredelili, poudarjajo. Pobudnica in koordinatorka gibanja je podpredsednica Zelenih Slovenije Nada Pavšer, ki verjame, da lahko skupna lista na volitvah dobi vsaj 20% glasov. Kot je dejala na današnji predstavitveni novinarski konferenci, je odziv na idejo zelo pozitiven. Tako smo Zeleni Slovenije razmišljali, kako povezati Slovenijo. Kar v gibanje Povežimo Slovenijo. Ker le na ta način bomo lahko krepili ta imunski sistem naše družbe s strpnostjo, sočutjem, s pomočjo ljudem, ki so in bodo v stiski, spoštovanjem drug do drugega. V vabilu na današnjo predstavitveno novinarsko konferenco pa so med tistimi, ki se dogovarjajo za sodelovanje, navedli tudi novo ljudsko stranko Franca Kanglerja ter celjsko županovo listo Bojana Šrota. Povezovanje vedno daje dobre rezultate. To lahko povem tudi na podlagi dolgoletnih izkušenj mestne občine Celje, ker smo povezani ljudje iz zelo različnih političnih polov, se pa medsebojno spoštujemo. 30 let po samostojnosti ugotavljam, da slovenska politika ni dorasla nekim evropskim standardom, predvsem ko gledam opozicijo, ki v danih trenutkih se trudi, da razveljavi vloženo delo tistih poštenih, pravičnih ljudi, ki se borijo za pravično in pošteno Slovenijo. Med posamezniki, kateri so pristopili k sodelovanju, pa so med drugim tudi nekdani predsednik Ustavnega sodišča in svetovalec predsednika republike dr. Ernest Petrič ter predsednik Obrtno-podjetniške zbornice Branko Meh.
Tudi mene izredno moti, da že stranke pred volitvami, katere so, napovedujejo, s katero stranko bodo sodelovali, s katero ne bodo. Jaz osebno moje mnenje, da stranke, katere dobijo več na volitvah, bi morale tako ali drugače sodelovati. To bi bilo dobro za slovensko gospodarstvo in seveda tudi za slovenske državljanke in državljane. V taki situaciji nek zrel narod stopi skupaj. Pri nas pa tega ni videti. Pri nas je vse drugo bolj važno kot to, da bi dobro šli skozi to stvar, skozi ta velik izziv, za čim manj človeških žrtev, za čim manj poškodb našega gospodarstva, našega načina življenja. V gibanju Povežimo Slovenijo so povezani še Zdravko Počivalšek, lista koprskega župana Aleša Bržana, Aleksandra Pivec, Branko Meh, Janez Sušnik, Oto Pestner, dr. Lujš Prohar in še mnogi drugi. Epidemiologi NIJZ in svetovalna skupina Ministrstva za zdravje vlade Republike Slovenije po oceni nove situacije zaradi odkritja angleške različice koronavirusa še vedno podpirajo odprtje prve triade osnovnih šol in polno delovanje vrtcev po veljavnem odloku v 9 regijah. Pomagajmo učiteljem in vzgojiteljem, da bo delo varno, pa je preko Twitterja sporočil predsednik vlade Janez Janša. Tako so v šolo v torek vstopili najmlajši. Ob 8 uri zjutraj so bili razredi osnovnih šol zopet polni nasmejanih obrazov. Šolarji prve triade so se namreč po daljšem premoru znova vrnili v šolske učilnice. Ko smo jih povprašali o tem, kako se počutijo ob ponovnem prihodu v šolo, so nas svojimi vedrimi in razigranimi odgovori prav prijetno presenetili. A ste ki pogrešali šolo? Ja. Res ste veseli, da ste nazaj? Ja. A ste se ki učili? Ja. Kaj pa ste najbolj pogrešali? Šolo. Kaj pa kaj prijatelje, pa sošolce? Tudi. Pa učiteljice? Tudi. Pouk v tem času bo seveda potekal prilagojeno. Otroci se po besedah učiteljic zavedajo pomena varnostnih ukrepov za preprečevanje širjenja virusa, kot so razkuževanje rok in nošenje mask. Ta sistem smo že v mesecu maju, ko smo se vrnili po prvi karanteni, zelo dobro upeljali in še vedno vidite, da imamo ločene vhode. Vsak razred gre pri svojem vhodu, tretjošolci enem, drugošolci enem, prvošolci enem. Imamo razkužila ob vstopu v šolo, ko pridejo učenci v razred, si lahko tisti, ki ne razkužujejo rok zaradi občutljivosti kože, umijejo roko z milom. Pouk prvih 3 razredov osnovne šole bo potekal po modelu C, kar pomeni v homogenih skupinah, pri čemer se skupine med seboj ne bodo smele mešati. Učitelji pa bi si želeli, da bi imeli v učilnicah lahko pleksi stekla, ki bi jim omogočala poučevanje brez mask, saj se zavedajo, kako pomembno je, da med poučevanjem otroci vidijo učiteljeve izraze na obrazu. Prihoda ponovnega v šolo se zelo veselimo. Ob tem bi se pa danes, ker imam to možnost, da dam izjavo, zahvalila vsem staršem, ki so v zadnjih 3 mesecih bili strpni, razumevajoči, da so nas razumeli tudi učitelje, da je bilo sodelovanje nadaljavo preko elektronske komunikacije, preko pogovorov v živo, preko naših Zoom in Teams programov, bi se jim res izjemno zahvalila. Kljub temu, da so bili otroci 3 mesece doma, pa so učitelji mnenja, da jih želja po znanju ni zapustila. Sami šolarčki pravijo, da so komaj čakali, da se vrnejo med svoje sošolce, pogrešali pa so celo svoje učiteljice. Saj pouk v šoli poteka popolnoma drugače, kakor preko računalnika. Ja, zelo se veselimo, zelo smo bili veseli. Tudi otroci so bili zelo veseli, komaj so čakali današnji dan. Nekako se počutimo glih tako, kot bi bilo prvi šolski dan za vse nas. Tako da ja, upamo, da bo čim dlje trajalo, pa da se bo zadeve zboljšale. Tako starši, učitelji ter otroci močno upajo, da bodo Zoom učilnice postale del preteklosti ter da bodo lahko do konca šolskega leta ostali v svojih šolskih klopeh. Seveda pa se zavedajo dejstva, da je zdravje na prvem mestu in ukolikor bo potrebno ponovno zaostriti ukrepe, se bodo seveda, tako kot so to počeli do sedaj, ravnali nadvse odgovorno in v skladu s priporočili stroke.
Ob izbruhu in razglasitvi epidemije koronavirusa se je vlada odzvala urgentno. Janševa vlada je tako nemudoma začela pripravljati pakete za pomoč slovenskemu turizmu. Vsakemu polnoletnemu državljanu je namenila vaučer v vrednosti 200 evrov za nastanitev v slovenskih turističnih krajih, mladoletnim pa turistični bon v vrednosti 50 evrov in to vsem državljanom ne glede na starost in družbeni status. To je zagotovo eden izmed ukrepov, ki najbolj odmeva v slovenski javnosti, saj si letos lahko dopust privoščijo tudi tisti, ki si ga v preteklih letih niso mogli. Na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano zavzeto spremljajo dogajanje v Sloveniji z vidika kmetijstva in prehrane, kot tudi z vidika aktualnih zadev. Želijo si, da bi se iz obdobja, ki ga živimo zadnje leto, naučili, kako postopati, da bi bil kmetijski sektor v prihodnosti bistveno bolj odporen. In zato je naš cilj v naslednjem programskem obdobju usmeriti vse sile in energijo v to, da bomo iskali načine povezovanja v posameznih sektorjih in pa oblikovanja verig do končnega potrošnika, do kogarkoli. V bodočem programskem obdobju nas po besedah Podgorška čakajo izzivi, katerih podlaga so sprejete strategije na parketu Evropske unije, strategija od vil do vilice, biodiverziteta in Evropski zeleni dogovor. Vse te strategije nalagajo državam članicam in tudi Sloveniji izjemno velike korake v smeri trajnostne pridelave hrane, ohranjanja okolja, varovanja temeljnih virov te pridelave. V Turistično-gostinski zbornici Slovenije so se v zadnjem letu intenzivno posvetili korona krizi, ki je močno posegla v slovenski turizem. Turizmu želijo priskočiti na pomoč pri preživetju in okrevanju, država pa jim je pri tem prisluhnila številnimi interventnimi ukrepi. Verjetno najpomembnejši je subvencioniranje čakanja na delo, ki omogoča turističnim podjetjem, da zaposleni čakajo na delo doma, zato prejemajo del pač nadomestila. Vlada je sproti korona paketi ohranila številna delovna mesta v turističnem in gostinskem sektorju. Tudi v prestižnem gastronomskem združenju JRE se v tem času povezujejo z ostalimi združeni in se skupaj poskušajo spopadati z epidemijo. Mi nekje probamo vsake tog časa del kadra, bi rekel vsem, povabiti v neko sodelovanje, razvijati določene zadeve, biti čim bolj stimulativni, ampak si je pa verjetno težko danes predstavljati, da se bodo nekateri verjetno po končani zadevi po pol leta doma, tako fizično kot mentalno verjetno malenkost spremenjeni. Vse od osamosvojitve Slovenije država zaradi epidemije ni bila v takšni krizi. Kriza pušča posledice ne samo v gospodarstvu, temveč tudi v restauracijah, gostilnah in v turističnem ter kmetijskem sektorju. Na Ministrstvu za kmetijstvo si tako želijo, da bi epidemija čim prej omogočila ponovno odprtje in vračanje življenja nazaj na stare tirnice. Člani poslanske skupine Desus so se v torek poenotili, da bodo še naprej delovali v eni poslanski skupini. O tem, ali bodo v prihodnje opozicija ali bodo sodelovali s koalicijo, se niso pogovarjali. O odprtih vprašanjih, tudi prihodnjem delovanju, se bodo pogovorili z vodstvom stranke. Člani poslanske skupine Desus so se na današnji seji poslanske skupine, ki je trajal več kot 3 ure, pogovarjali tudi o prihodnjem delovanju stranke. Jurša je v izjavi za medije po seji povedal, da so se dogovorili, da bodo v poslanski skupini delovali vsi poslanci dosedanje poslanske skupine, tudi iz Desusa izključeni Robert Polnar. Jurša je poudaril, da je v poslovniku državnega zbora in poslovniku poslanske skupine opredeljeno, kdo je njen član. In Robert Polnar to je. Glede na povedanega pogovora z vodstvom stranke pa je Jurša pojasnil, da imajo precej odprtih vprašanj. Vsebine teh sicer danes ni želel komentirati. Neuradno pa je slišati, da poslanci zagovarjajo 82. člen ustave, da lahko ravnajo po svoji vesti in da jim ni nujno treba slepo slediti željam svojega predsednika, torej Karla Erjavca, če bo ta še naprej ustrajal z vstopom v koalicijo ustavnega loka in uložitvijo konstruktivne nezaupnice. Poglejmo izjavo vodje poslanske skupine Desus Franca Jurše v celoti. Gospod Jurša, kakšni so sklepi poslanske skupine Desusa? Kar nekaj časa je trajal tale današnji sestanek. Kako bo Desus oziroma poslanska skupina delovala prihodnje? Mi smo se danes dogovorili, da bomo dejansko delovali v
poslanske skupine Desus vsi poslanci dosedanje poslanske skupine. To je bil prvi zaključek. Drugi zaključek pa je bil, da o teh odprtih vprašanjih, ki so se izpostavila, opravimo tudi razgovor z vodstvom stranke. Torej, kaj vsi poslanci, tudi gospod Polnar? Ja, obstaja poslovnik državnega zbora, obstaja tudi poslovnik poslanske skupine, ki je prilagojen dejansko tudi, se pravi, poslovniku državnega zbora in tam je opredeljeno, kdo je član poslanske skupine. In gospod Polnar ni dal odstopne izjave, je še vedno na nek način član poslanske skupine. Ampak ta pogovor z vodstvom stranke, o čem bo potekal? Kaj boste izpostavili, kaj želite? Imamo kar precej odprtih vprašanj. Ali jih lahko izpostavite, samo tako, da vemo, o čem govorim? O tem danes na mom govoru, bomo pa o tem govorili takrat, ko bodo opravljen tudi ta sestanek. Je glavna dilema, gospod Jurša, ali naj poslanska skupina Desusa deluje z nekim posebnim sporazumom z dosedanjo vladno koalicijo, ali naj deluje v okviru kot čista opozicija? Poglejte, o tem vprašanju se danes nismo pogovarjali. In o tem vprašanju bomo verjetno z vodstvom stranke pa spregovorili. Torej, vi ste se danes poenotili, da boste enotni? Mi smo se poenotili, da delujemo še naprej v eni poslanski skupini, to se pravi poslanski skupini, ki se imenuje poslanska skupina Demokratične stranke upokojencev oziroma Desus. Vaš kolega Simonovič je danes dejal, ne, da v bistvu znotraj poslanske skupine obstajajo tri struje, ne, vsaka že nekaj drugega. Zdaj kaj bliže skupaj, kaj se dejansko želite? Jaz ne bi govoril o strujah, jaz predvsem mislim o nekaterih različnih razmišljanjih, to, kar seveda vsak poslanec lahko tudi razmišlja. Danes smo probali poenotiti te naše skupne stališče, uspeli smo se poenotiti na tej točki, da bomo delovali skupaj v poslanski skupini in da bomo opravili razgovor z vodstvom stranke, da se predstavimo dejansko posamezna stališča. Nekatera stališča poslanske skupine se pač tudi razlikuje od stališča vodstva stranke, ampak jaz mislim, da z nekim dialogom lahko to tudi uskladimo. Vaš predsednik napoveduje kmalo vložitev konstruktivne nezaupnice, tudi seveda z njim kot kandidatom za mandatarja. Ste o tem danes kaj govorili, boste prispevali podpise pod to novo nezaupnico? Ne, rekli smo samo to, da obstaja ta dve možnosti. Prva možnost je, da lahko vloži z podpisom 10 poslancev konstruktivno nezaupnico, lahko pa jih tudi zbere več in seveda odvisno od tega je, kako bo se odločil on kot kandidat za mandatarja oziroma, bom rekel, celotna koalicija KUL. Koalicija KUL je pred razpadom, Karel Erjavec se je potuhnil, poslanci stranke Desus pa so pred dilemo, ali bodo podprli koalicijo KUL, ki kljub vsemu nimajo 46 glasov za uspeh, ali pa bodo še naprej skupaj z vlado prispevali delček k normalizaciji Slovenije in poskrbeli za upokojence. Za Desusom je gotovo izjemno turbulentno leto. Bilo je, kot veste, so najprej izgubili predsednika, potem so dobili predsednico, in potem zopet dobili starega predsednika. Vse to ni bilo v okviru nekih običajnih razmer. Oddaleč se vidi, da je bilo to dogajanje plod nekih pritiskov, nekega različnih delovanj, pač, ki so na to vplivali. Karel Erjavec je s ponovnim nastopom kot predsednik stranke po besedah Roberta Polnarja zagotovil, da koalicije z Janezom Janšo ne bodo zapustili. Kot kaže, si je Erjavec kasneje premislil, podobnega mnenja pa so bili tudi v izvršnem odboru stranke Desus, kjer so podprli, da stranka zapusti koalicijo. Nastala situacija pa je vplivala na delo poslancev in med njimi povzroča vse večjo razdvojenost. Ni šlo za neko naravno strankarsko življenje. V tem smislu gotovo to ni dobro za stranko. Po drugi strani pa tudi se to izkazuje verjetno v tem, da stranka danes ne kaže neke enotne podobe. Na eni strani imamo predsednika z strankarskimi organi, na drugi strani pa je poslanska skupina, ki pelje neko svojo politiko. Člani poslanske skupine Desus so se poenotili, da bodo še naprej delovali v eni poslanski skupini, je povedal njen vodja Franc Jurša, vendar pa vse kaže naravno nasprotno. To, da je se poslanska skupina odločila, da bodo ostala v enotni sestavi, kljub dejstvu, da
so organi stranke enega od poslancev, namreč Roberta Polnarja, izključili iz stranke. To je daje neko sporočilo, ne? da pač ta poslanska skupina vendarle ni na isti valovni dolžini z stranko. Ne? Predsednica socialnih demokratov Tanja Fajon je v odzivu na aktualno dogajanje izpostavila pomembnost, da opozicija ostane trdna in povezana. Dejala je, da poglabljanje delitev in razdrobljenost ne koristita nikomur. Zaradi dogajanja v stranki Desus pa so zaskrbljeni. In tukaj, če zdaj poslanska skupina pravi, da bo nekako še vedno ostala enotna, ne? Potem verjetno koalicija KUL ravno ne more računati na njo oziroma na njihove glasove, ker tukaj sta že najmanj dva poslanca iz te poslanske skupine, Polnar in Simonovič, sta dala jasno vedeti, da koalicije KUL ne podpirata. Ne. O tem, ali bodo v prihodnje opozicija ali bodo sodelovali s koalicijo, se po njegovih besedah niso pogovarjali. O odprtih vprašanjih tudi prihodnjem delovanju se bodo pogovorili z vodstvom stranke. Saga o predsedniku računskega sodišča Tomažu Veselu se še naprej nadaljuje. Vesel še vedno ni predložil dokumenta, ki bi pričal o pozitivnem mnenju KPK o njegovi dodatni dejavnosti na FIFI. Dokumenta ni predložil niti Boris Štefanec, niti KPK. Ne glede na to, da javnost že en mesec čaka na izgubljen dokument, pa Štefanec še vedno trdi, da je mnenje o Veselovi dodatni dejavnosti izdal, ne pa tudi soglasja. Zanimivo pa je, da je Štefanec prvič do sedaj potrdil, da mu Vesel nikoli ni omenil, da bo pri FIFI šlo za dobrih 200.000 evrov honorarja na leto. Tako zatrdim, da komisija v dokumentarnem gradivu tega dovoljenja nima in tudi ni objavljeno na spletni strani naše komisije. Zato v bistvu v prvi fazi, ko smo omenili, ne, da v bistvu še iščemo in da ne moremo zatrditi, da imamo ali nimamo, zdaj lahko že zatrdim, da pač v našem dokumentarnem gradivu tega ni. Kaj to pomeni, torej, da bi se kot Veselo se to izmislil, zlagal ali da se to kje izgubilo lahko, je to možno? Kakšen je lahko razlaga pravzaprav? Za to razlago je potrebno vprašati od bivšega predsednika, ki je že pojasnil, ne, da v bistvu je bilo izdano dovoljenje in da tudi po našem vedenju, zato smo tako zapisali, takrat je šlo za neposredno komunikacijo med obima predsednikoma, zato jaz v bistvu ne postavljamo ne laž nikoga, ne, se pravi, da ni bilo zaprošeno za tolmačenje, za mnenje, ampak v tem času, z 2016, jaz v bistvu ne morem komentirati, kaj se je takrat dogajalo. Ne. V bistvu lahko potrdim samo, kar je za zdaj, za naprej in pa kako v bistvu mi imamo to noter vodeno v samem arhivu. Ne. Torej, ugotovljeno je bilo, da komisija z zahtevnimi dokumenti v materializirani obliki ne razpolaga. Ne? Vemo pa, da je predsednik računskega sodišča Tomaž Vesel za vaš medij že večkrat dejal v zadnjih tednih, da je pripravljen tudi javno objaviti te dokumenta, do tega do današnjega dne ni storil. Ne? Zdaj očitno krivda ni samo na strani, čeprav razumem predsednika računskega sodišča, ampak tudi KPK-ja, če ne bi res dal neke vrste ustno dovoljenje prejšnji predsednik Štefanec. Dej, najprej, mi smo kot mediji reagirali zato, ker je predsednik računskega sodišča pač povedal, da ima neko dovoljenje KPK in nas je zanimalo, na kak način in s kakšno argumentacijo je KPK dovolil, da lahko upravlja popodalsko delo za 200.000 evrov na leto. To je zelo velika vsota. Ta argumentacija je zanimiva in pomembna, ne zaradi njega, ampak zaradi vseh drugih. Ne? Kdo še lahko upravlja takšna upravila z takšnimi dodatnimi zaslužki. Zdaj, odgovor, ki smo ga dobili, je v bistvu prazen. Mi smo samo zvedli, da na KPK-ju nimajo nobene dokumentacije, da bi o tem kakorkoli odločali. Bivši predsednik, gospod Štefanec, pa je javno povedal, da je on neko dovoljenje dal. Mislim, to je skrajno zaskrbljujoče. Kako pa posluje Komisija za preprečevanje korupcije, da predsednik nekaj dela mimo svoje institucije, ta institucija nič ne ve o tem, kaj delajo. To je vredno resne in velike pozornosti. Na drugi strani pa ostaja še vedno dilema, ne? Ali je bilo to prav? Ne, ali bi KPK, če bi odločala, to dovolila ali ne?
Šarec je v sredo odgovarjal na novinarska vprašanja v državnem zboru, ob čemer je izrazil prepričanje, da morajo po interpelaciji ministra Janeza Ciglerja Kralja slediti še interpelacije nekaterih drugih ministrov. Dotaknil se je tudi vprašanja enotnosti lokostrelske koalicije. Enotnost koalicije ustavnega loka KUL se vedno pokaže ob glasovanjih in vseh akcijah. Ta enotnost ni bila nikoli ogrožena, je povedal. Tudi predsednica stranke SD Tanjo Fajon očitno zelo skrbi za deva okrog vložitve nezaupnice. Na uradni spletni strani socialnih demokratov je namreč objavila zapis z naslovom Verjamem, da mora ostati opozicija trdna in povezana, v katerem je priznala, da projekt konstruktivne nezaupnice ne gre po pričakovanjih. Pozivam vse partnerje, vse, ki smo se podpisali pod dva izjemno pomembna dokumenta, pod konstruktivno nezaupnico in pa pod alternativni koalicijski sporazum, da vnovič razmislimo in fokusiramo svoj skupni cilj, ki ostaja, to je zamenjavati škodljive vlade. Še enkrat, ostajamo del KUL-a, ne zapiram nobenih vrat, se pa želim, da se pogovorimo o nadaljnih korakih. In mislim, da enotnost KUL-a ni bila nikoli ogrožena. Mislim, da to lepo funkcionira. Zdaj, kar se pa tiče Desusa, je pa na predsedniku Karlu Erjavcu, da pove, kakšna je situacija. Ja, sej tukaj ne gre toliko za Karla Erjavca, sej vemo, imeli smo mandatarja takrat oziroma kandidata Jožeta P. Damjana, ki se je nekako sam odločil, da se niti ne vidi v tej vlogi. Potem smo se poenotili okoli Karla Erjavca. Mi lahko pripeljemo še 100 kandidatov za mandatarja, ampak bistveno je, da bo 46 glasov. In na tem je treba delati, na tem delamo in to je za nas ta hip ključno. V državnem zboru so se začeli postopki za spremembo dveh pomembnih zakonov in sicer zakona o tujcih in spremembe zakona o novi azilni zakonodaji. Spremembe je pripravilo Ministrstvo za notranje zadeve, ki ga vodi Aleš Hojs, potrdila pa jih je tudi vlada. Prvak stranke SNS Zmago Jelinčič Plemeniti je ob tem zapisal, da je treba problematiko tujcev spraviti v red in na vlado naslovil pisno poslansko pobudo. Evropska unija še vedno poskuša migrante nekako okvalificirati kot tiste, ki so dobronamerni, ki hočejo delati, ki so izobraženi in ki bojo dvignili nivo evropske kulture. V Slovenski nacionalni stranki se s tem ne strinjamo. Mi mislimo, da moramo zaščititi svojo državo pred udorom teh tako imenovanih atomskih fizikov, torakalnih kirurgov in podobnih, ki komaj znajo pisati, imajo pa polne žepe denarja, najboljše mobitele in v bistvu ustvarjajo v veliki meri speče celice za kasnejši, razširitev tega mohamedanskega verovanja v Sloveniji. Vlada je naredila dober zakon, do neke mere. Moram reči, da edini, ki so bili proti, so bili poslanci Levice in pa poslanci SD-ja. Vsi ostali smo glasovali za to, da gre zakon v drugo obravnavo, vendar pa v naši stranki mislimo, da je premalo rigorozno. Treba je vedeti, kateri tujec lahko potem dobi dovolenje. V prvi vrsti v enem letu mora dobiti spričevalo za znanje slovenskega jezika A1, v treh letih mora dobiti znanje slovenskega jezika A2, kar pomeni, da se lahko vključi v slovensko družbo. Namreč večina tujcev, ki prihaja zdaj k nam, ne zna nič, niti besedice slovensko in jim morajo organi za naš davkoplačevalski denar plačevati prevajalce ali pa recimo v vrtcih, da jih otroke pač, da sploh vedo, kaj je treba delati z otroki. In ko so neka dol na Štajerskem, ne bom glih povedal, kje, ne, je ena vzgojiteljica rekla, pa sej, kako ne jaz v albanščini dopovedim otrokov in je potem tam šefica vrtca rekla, ja, tam je Google, pa si prevedi. Nekaj takega je nedopovedljivo v Švici ali v normalnih državah, v Sloveniji pa tudi tega ne sme biti. Tudi to, da je združevanje teh tujcev, da potegnejo družino v Slovenijo,
takoj, ko dobijo potrdilo, da smejo delati tukaj in potem grejo delati v Belgijo, v Nemčijo, v Avstrijo, v Sloveniji, pa mi iz socialnih prispevkov plačujemo za njihove otroke, ki se nočejo šolati, se ne znajo šolati in za njihove žene, ki v bistvu ne delajo nič, se ne učijo ničesar, samo sedijo doma, kofetkajo in seveda pobirajo socialni denar. Drage gledalke, spoštovani gledalci, gledali ste oddajo Objektiv. Hvala za pozornost in ostanite v naši družbi še naprej.